Miro Cerar napoveduje, da se bodo stvari v Sloveniji kmalu obrnile na bolje. Mestna občina Celje za obnovo stavb v mestnem središču razpisala 100 tisoč evrov. Mestna občina Velenje bo do konca leta obnovila več cestnih odsekov. Amel Mojčinovič in Sebastian Gobec ostajata zvesta celjskemu dresu. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci televizije Celje, lepo pozdravljeni v tokratni informativni oddaji Dogodki dneva. V Celju so se včeraj predstavili kandidati za poslance v 5. volilni enoti stranke Mira Cerarja. Predsednik stranke je predstavil strankin program ter spregovoril o dosedanjem poteku volilne kampanje. Volilnega izida ni želel napovedati, saj bo leta odvisen od volje volivk in volivcev. Ima pa dober občutek, da se bodo stvari v Sloveniji kmalu obrnile na bolje. Predsednik stranke Miro Cerar je v uvodnem nagovoru včerajšnje konvencije v Celju dejal, da je prepričan, da zmoremo državljanke in državljani Slovenije skupaj ustvariti boljšo državo ter sodelovanjem in odgovornostjo vrniti dostojanstvo človeku. To bodo v stranki storili s pomočjo zastavljenega programa, s katerim kandidirajo v Državni zbor Republike Slovenije. Naš volilni program ima celostni pristop. Pomeni, da moramo na vseh področjih hkrati povezano delovati, da pridemo iz krize. Seveda pa moramo kljub vsemu upoštevati neke poudarke, tudi v skladu s tem, kamor nas usmerja Evropska unija, pa vendar moramo v tem obziru iskati tudi svoje lastne poti. Zagotovo je naš ključni poudarek namenjen razvoju gospodarstva, zagotovitvi stabilnega predvidljivega okolja za gospodarstvo, sprostitvi teh neznosnih administrativnih spon, ki dušijo zdaj gospodarsko sfero že leta in leta. V stranki so poudarili, da združujejo neodvisne, strokovne, ugledne, delovne in druge prizadevne ter Sloveniji predane posameznice in posameznike. In na kak način so izbirali kandidate, s katerimi se predstavljajo na tokratnih volitvah? Izbira kandidatov je bila zahteven proces. Precejšen del kandidatov smo pravzaprav izbrali iz kroga civilne družbe, ki se je že dobro leto pred nastankom stranke oblikoval in pripravil nek program. Potem smo pa seveda znotraj članov stranke in simpatizerjev in drugih iskali še dodatne kvalitetne kandidate, predvsem po naslednjih merilih, da naj bodo to ljudje, ki imajo neko znanje, izobrazbo ali spretnost, torej vsekakor neko izkušnjo življenjsko. In kakšen rezultat stranka Mira Cerarja pričakuje na volitvah? Rezultata na volitvah ne želim napovedovati. Naša naloga zdaj je, da do volitev delamo, da predstavljamo še naprej program ljudem, da predvsem pozovemo mlade, starejše, vse generacije, da pridejo na volitve, kajti od tega je pač odvisno, kakšna bo pravzaprav res usoda Slovenije, kajti če mi ne bomo zdaj v nekaj letih sami dokazali, da smo sposobni Slovenijo dvigniti iz krize, jo vzpostaviti kot neko kredibilno, normalno evropsko državo, potem se bojim, da bo to dokaz, da nismo sposobni sami upravljati za lastno državo. Mestna občina Celje je prejšnji teden objavila razpis za sofinanciranje obnove stavb na območju starega mestnega jedra Celje. Predmet razpisa je sofinanciranje obnove uličnih fasad, ki so v lasti ali so lastništvu fizičnih oseb. Na razpis se lahko prijavijo interesenti, ki so z obnovo fasad začeli po 1. aprilu letos, obnovo pa nameravajo dokončati najkasneje do 28. novembra letos. Mestna občina Celje je za razpis v proračunu zagotovila 100 tisoč evrov. Dodeljene finančne spodbude znašajo 50% vrednosti priznanih stroškov naložbe, vključno z DDV-jem, vendar ne več kot 50 tisoč evrov na posamezno stavbo. Z omenjenim razpisom želi mestna občina Celje zagotoviti trajnostno prenovo stavb in s tem povečati atraktivnost mesta. Mestna občina Velenje bo v letošnjem letu za naložbe namenila kar 60% proračuna. Kar nekaj denarja bodo v Velenju letos namenili izgradnjo in obnovo cestne infrastrukture. Na tem področju je eden pomembnejših projektov obnova Jenkove ceste. To je približno vrednost od 400 do 450 tisoč evrov. V samo mesto je predvidena tudi rekonstrukcija mostu,
tako da bi se v nekako v mesecu juliju, avgustu mesecu bi pričeli, nekako konec oktobra, začetku novembra tudi končali. Na področju cestnega gospodarstva bodo obnovili še kar nekaj cestnih odsekov. Predvidena je še sanacija ceste na Lipu v juliju, avgustu, sanacija ceste Janka Urliha v Pesju, Margajeva cesta, sanacija ceste 9 tudi v juliju, avgustu in pa asfaltirane ceste Zgornji Šale Kutnjak tudi julij, avgust. Začeli pa smo že v pripravo za obnovo ceste na Gorico, kajti tukaj na Gorici vemo, da je velik kompleks zrasel novih stanovanjskih enot in da je bilo v času gradnje ta cesta precej uničena in jo bomo tudi sporedno z vso ureditvijo infrastrukture, vključno z pločniki, tudi v mesecu juliju pričeli, nekako konec meseca tudi končali. Pomemben projekt je tudi ureditev območja Turnšek v Škalah pri Velenju. Pripravljamo kompletno infrastrukturo za možnost poselitve gradnje, tam je naše zemljišče, približno za 17 novih individualnih hiš. Upamo tudi, da bomo uspešni pri prodaji in da bodo naši občani seveda se odločali pri tako novi urejeni infrastrukturi. Kar nekaj naložb se letos v Velenju obeta tudi na področju urejanja kanalizacije. Začeli smo tudi z kanalizacijo Podgore, prva faza skupaj z predstavniki krajevne skupnosti Pesje, skupna vrednost je cirka 80 000 evrov in bi naj tudi končali v tem mesecu. Potem je predvidena letošnja še investicija kanalizacije Kavče, druga faza, lansko leto prvo fazo smo končali, nekako tudi v juli, september mesec je predvidena ta investicija in tudi, da jo zaključimo. Večjo investicijo smo tudi pričeli v okviru kohezijskih, bom rekel, ne kohezijskih sredstv, ampak same kohezije, ker smo mi odgovorni in tudi proračunska sredstva so izključno naša, ne kohezijska, za sekundarni del iz samega vodovoda in kanalizacije Hrastovec, to je vrednost približno 500 000 evrov, ki je tudi predvideno, da se ta investicija zaključi v juni, november mesec. V mestni občini Velenje pa so še posebej ponosni na projekt Lepi center Promenada Velenje, v okviru katerega so prenovili mestno središče. No, večja investicija, ki je pač tudi v zaključni fazi, so lahko vsi skupaj kot Velenčani, tisti, kateri smo bili skupno odgovorni z županom na čelu, seveda za investicijo Lepi center, kot mi imenujemo Promenada, je v zaključni fazi, imamo še nekaj odprav pomakljivosti zaradi tehničnega pregleda, tako da pričakujemo, da nekako 10. julija bi se to tudi končalo in bi potem lahko tudi naredili uspešno otvoritev, to je pa vsekakor ena največjih pridobitev v centru mesta, kjer lahko rečemo, da bomo, upam se, da smo Velenčani ponosni, da bomo to tudi s pridom koristili, tako mladi kot tudi starejše generacije. Sama investicija je bila vredna 3 700 000 evrov. Projekt Promenada je v 85% sofinancirala Evropska unija. Nogometaši velenjskega Rudarja so ob 14. z brniškega letališča poleteli proti Albaniji, kjer jih jutri čaka povratna tekma prvega kroga kvalifikacij za Ligo Evropa. Prva tekma z Lačijem se je končala z rezultatom 1-1, kar pomeni, da bodo Velenčani jutri za napredovanje morali zatresti nasprotnikovo mrežo. Precej bolj mirno je v teh dneh v taboru celjskih nogometašev, pred katerimi je sklepni del priprav na novo sezono. Priprave ekipe trenerja Simona Rožmana so tik pred koncem. Že prihodni petek bodo namreč rumeno-modri odigrali prvo letošnje domačo tekmo, ko bo v Celju gostoval Zavrč. Vsake priprave so pričakovano naporne, a celjski nogometaši so tik pred koncem leteh. Priprave so vedno en najbolj zopern ali pa težji del nogometa, ampak brez tega ne gre, samo v tem primeru so dokaj kratke priprave, ker je pauza ni tak dolga in prvenstvo se začne že, za nas že 18. julija, tako da so zaenkrat zelo v redu potekle. Prijateljske tekme so si v pripravljalnem obdobju sledile ena za drugo. Na zadnje je Celje z 2-0 zmagalo v Krškem. Takrat sta zadela Benjamin Verbič in Andraž Žurej. Vsak igralec je dobil določeno minutažu, tako da sigurno tekma je najboljši trening, tako da tu se vidi, kaj si delo na treningzima, potem pa da, kaj rabiš še, da izboljšaš, tako da v glavnom sigurno so tiste tekme, pa so, moram povedati, da so bile zelo, zelo dobre tekme. Smo igrali s dokaj, mislim, ne dokaj, nego zelo dobrim nasprotnikom, tako da smo zadovoljni z dosedanjim tekom priprav.
Prvi novinec v celjskem dresu je 23-letni bočni branilec Marko Jakolič, ki je nazadnje igral za Krško. Še vedno pa je kar nekaj nogometašev na preizkušnji. So prišli mladi in zelo, zelo talentirani fantje. Kot vemo, vsi nas je zapustilo kar nekaj igralcev v prestopnem roku, ampak tisti, kateri so prišli, so tudi zelo mladi in zelo kakovostni. Tako da mislim, da nam bojo zelo prav prišli v naslednjem prvenstvu. Vsak začetek sezone je najbolj pomemben in to se v celjskem taboru še kako zavedajo pred prihajajočo sezono, saj je bil prejšnji zelo slab. Štart prvenstva je zelo pomemben. Kot vemo, dve leti nazaj smo zelo dobro štartali v prvenstvo in to nas je vleklo tokom cele sezone. V primerjavi z lansko sezono, v kateri smo štartali slabo in kot smo štartali, to nas je spremljalo kroz celu sezonu in na koncu smo tudi res mogli izleči ves svoj maksimum, da sezonu pripeljemo koncu tak, kot moramo. Izkušena Sebastian Gobec in Amel Mojčinovič pa sta s celjsko zasedbo podpisala novo pogodbo. Če se pošalimo, sta že zaščitni znak in inventar celjskega prvoligaša, potem ko sta svojimi bogatimi izkušnjami dodatna vrednost ekipi. Oba sta podpisala enoletni pogodbi. Jaz se zelo dobro počutim, ampak jaz sem tu bolj kot ne, da pripravim tudi ostale golmane, pa tudi sebe, ker kot vemo, že tretjo sezono delam tudi s vratarjem, ampak ve se v ekipi, Matic Kotnik je naš prvi golman in jaz bom branil res, če se bo, ne daj Bože, njemu kaj zgodilo. 40-letni Mojčinovič je v Celje prišel že daljnega leta 1995, krstni nastop pa doživel leto kasneje, 4. avgusta, na tekmi proti Primorju, ko je branil celotno tekmo. Do sedaj je v rumeno-modrem dresu vpisal 296 uradnih nastopov. Res moram povedati, da je bilo to kot včeraj. Res, ko smo prišli tu, Kamberović pa jaz, pa še dva igralca iz Bosne in res, da je od takrat Celje priraslo k mojemu srcu in res Celje je moj klub bio in ostal bo zavedno. In kakšne so osebne želje za novo sezono? Zdaj nikakor ne več mladega moštva. Čim boljša uvrstitev in da si ne privoščimo lansko sezonu, da trepetamo do konca sezone, ampak čim boljša uvrstitev to pomeni okrog sredine lestvice, ampak če se bo dalo še kakšen korak več. Obračun prvega kroga med Celjem in Zavrčem bo prihodnji petek na sporedu ob 20. uri. Jutri bo oblačno in deževno, ponekod bo zapihal severovzhodni veter. Najnižje jutranje temperature bodo od 10 do 16, najvišje dnevna od 14 do 19 stopinj Celzija. V petek se bo na zahodu delno razjasnilo, drugod bo še prevladovalo oblačno vreme. Predvsem na vzhodu Slovenije bodo še krajevne padavine. V soboto bo deloma sončno, popoldne bo nastala kakšna ploha ali nevihta. Toliko v današnji informativni oddaji. Hvala lepa, ker ste bili v naši družbi. Vabljeni k nam spet jutri ob 18.30. Nasvidenje.